Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Slovenija nima predsednika vlade, ima pa Robi Stare Solarja. Vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Imate v službi slab dan? Ni problema. Vzemite si en teden prosto. Robi Star Solar, ki bi rad bil premier Golob, je to storil konec januarja. V ponedeljek se je tako udeležil sprejema za tuje diplomate, od torka do sobote pa s prvo konkubino v Londonu praznoval 57. rojstni dan. Res sreča, kajne, da ob praznovanju 60-letnice ne bo več predsednik vlade. Garant bi si vzel fraj kar cel mesec. Če mislite, da nas ta in tole res brani pred Janšo. Sedaj pa se lotimo 83. oddaje pravljične sedme sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali. Nova levica, Violeta Tomić, ustanavlja novo stranko. Nekoč je vodila kviz Najšibkejši člen, potem je šla v politiko in tam to postala sama. Sedaj se očitno vrača. Zakaj ustanavlja novo stranko, nam bo povedala naša posebna gostja, dramska igralka, bivša političarka in poslanka Violeta Tomić. Violeta, toplo pozdravljena premierno v Faktorju. Ja, pozdravljam nazaj. Hvala za vabilo in takoj naj vas popravim. Nikakor moja stranka ne bo Nova levica, kajti z levico sem opravila. No. Dejstvo pa je, da ustanavljam novo stranko in ravno tako mislim, da nisem bila ravno jaz najšibkejši člen v tistem parlamentu, ampak to, da jih je kar veliko. To se strinjamo, ja, ampak to, da je navezava, ne, na prejšnjo kariero. Mislim, da nikogar posebej ne skrbi, če ta stranka ne bo Nova levica, ampak do tega še prideva, če dovoliš. Violeta, zmenjena sva, da se tikava v oddaji, no, tako da prosim, da se tega drživa, če ne, te bo moram jaz nazaj vikati. Tole, s čimer sem začel, ne? Se pravi, predsednik vlade Robert Golob, kakorkoli obračava, stranka Levica je del koalicije. Ne? Koliko je zdaj tu Levice dejansko v tej vladi po tvojem mnenju? Ne? Pustva zdaj to, da je stranka Levica članica koalicije. Ampak tiste prave Levice, koliko je te Levice v tej vladi? Jaz bi rekla, da je sploh ni več. Uh-huh. In bi tudi rekla, o mrtvih vse dobro. Uh-huh. Pred 3 leti sem zapustila to stranko in sem se držala pravila, da ne bom blatila svoje bivše stranke, vendar to sami počnejo tako dobro in tako intenzivno, da sem se odločila, da tudi jaz pač lahko povem par stvari, o katerih se ves čas volivci in tudi mediji sprašujete, namreč uh-huh. o razlogih, zakaj sem odšla iz stranke, ki sem jo sama ustanovila. Ja, ker izvoli. Zdaj se čakamo, da poveš te razloge oziroma da poveš, kaj je tisto, kar te navaja na misel, da ni več sploh Levice. Izvoli. Ja, lejte, vsa ta koalicija se v glavnem ukvarja sama s sabo. Ustanovljena je bila, kot si že prej omenil, uh-huh. ne, kot neka anti-Janša fronta, vendar Janša bo imel zelo lahko delo ob takšni Levici vedno. Kadar se zgodijo katastrofe in slabe stvari, nikoli niso krivi zgolj slabi ljudje za to, ampak tisti, ki molčijo oziroma tisti, ki niso sposobni prevzeti odgovornosti in zgrabiti bika za roge, kot se reče. Ne? Uh-huh. Tako da jaz mislim, da je ta koalicija se kar precej sesuva in da nam volivcem ne dela prav lepe usluge, kajti računali smo na spremembe, računali smo na cel kup stvari, ki so bile obljubljene, vendar, kot vidimo, zgodilo se ni nič. Uh-huh. Ampak kaj recimo konkretno je pa tistega, ne vem, a politike, ki jih vodi ta vlada ali kaj drugega, da, ker če rečeš, ne, Levice ni več, to se mi zdi kar neka dokončna ugotovitev. Se pravi, mora biti neki konkretni razlogi zadaj za to. Konkretni razlogi so, da se v glavnem, kot sem že rekla, ukvarjajo sami sabo, uh-huh. se prepirajo, škandal se vrsti za škandalom, zmotijo se tudi za 1000 kvadratov, z kakšne ja, površine. Ja, 1600 menda celo, ne? Kako? 1600 menda celo. Celo 1600, kaj pa je to, a veš, dan danes,
ko se elita tako in tako pogovarja samo o milijonih in zgodovino, kupuje nepremičnine, medtem ko amorfna gmota životari in razmišlja, kako naj plača položnice za vse dražjo elektriko, ko imamo premijeja, ki elektriko prodaja, ko nam celo grozijo, da bomo morali nehati kuriti na drva, ki so tradicionalno v Sloveniji seveda najbolj pogosta surovina in tako naprej. Tako da se te razlike, levica bi morala biti po svojem bistvu vedno v skrbi za najšibkejše. Tista, ki se bori za deprivilegiranje, za delavski razred, vendar žal se zgodovina ponavlja in tako kot v 30-ih letih prejšnjega stoletja se žal krepi desnica. To nikakor ni dobro in ne diši na nič dobrega v perspektivi, kajti v celi Evropski uniji je desnica vse močnejša in glasovi nestrpnosti in sovraštva so bolj slišani kot ta leva stran, ki bi morala biti glas razuma in glas tistih zatiranih. Pa ni. In je pač žalostno to, da tudi delavski razred zdaj vse bolj se obrača v desno. Ja, a je to bilo mogoče pri tebi moteče takrat, ko si zapuščala stranko oziroma ko nisi več kandidirala za stranko Levica na zadnjih parlamentarnih volitvah, da si upozarjala na te nelogičnosti, na to dihotomijo med besedami in dejanji? Zakaj so te v bistvu, na nek način se te stranka takrat odrekla oziroma zakaj je v resnici šlo? Tako bom rekla, stranka se me je odrekla zelo zgodaj. Namreč vedeti moramo, da je Levica nastala ob združitvi dveh strank. Ne? Stranke za trajnostni razvoj Slovenije, kateri sem jaz predsedovala, in Inicijative za demokratični socializem, ki jo je vodil, koordiniral, kot se temu lepše reče, ne? Luka Mesec. In že takrat so nas mnogi opozarjali, da nas bo inicijativa pojedla, saj so se zelo hitro fantje zagrebli za vse možne položaje. In tudi imeli smo zanimivo izkušnjo, kajti kot veste, je Levica prišla kot koalicija, Združena Levica prvič v parlament, ampak so zelo hitro odpikali stran civilno družbeno skupino, četrto skupino, ki je bila konstitutivni član Združene Levice, kmalo zatem demokratično stranko dela in mi v Trsu smo sicer, nekateri so pričakovali to, da bomo izginili v takšni združbi, vendar smo se pa zavedali, večinsko smo se pa zavedali, da sami zelo težko napredujemo in da se je treba združevati in povezovati. Ampak to je zanimivo, se mi zdi, kar praviš, ne, Violeta, da pač zagrebli so se za funkcije in sem jim postala odveč, oziroma smo jim postali odveč, ki podobno zdaj pravi tvoj nekdanji poslanski kolega Miha Kordiša, ne, on tudi zdaj pravi, ne, pač sem jim trn v peti, zato se me poskušajo znebiti. Njemu pa očitajo v bistvu enako, kot so takrat očitali tebi, da se vidva grebeta za funkcije. Zdaj, kaj je zdaj res? To je tipična zgodba Levice, ki ima konstantno probleme z notranjo demokracijo. Miha Kordiš je žrtev svojega pohlepa in grandioznosti. To je dejstvo. Kajti od začetka so že uporabljali Kordiša za to, da so se rešili motečih elementov. Tudi mene, kajti Kordiš je bil moj najbolj oster napadalec. Tudi v času evropskih volitev. On je bil prepričan, da bi bil on dosti boljši kandidat kot jaz, da bi bil najboljši predsednik države, da bi bil najboljši poslanec, da bi bil vse to najboljše. Čeprav so mu na predsedniških volitvah zelo jasno pokazali volivci, kam spada in koliko je njegov domet, on še vedno verjame, da se mu godi krivica in da je mnogo bolj sposoben, kot mu to dajo. Bom rekla, da je moteč element postal, ker hoče ves čas napredovati in da so ga na nek način zlorabili in uporabili, da je tolkel po drugih in zdaj je prišel tudi on na vrsto. Povsem pričakovano, kajti ni se ustavil pri meni, ampak je skočil tudi na Asto Vrečko in na Luko Mesca. Tukaj pa mislim, da je bil pa počasi njegov konec. Da je pogoltnil prevelik zalogaj. Ja.
Se pravi, hočeš reči, da je pogoltno prevelik politični zalogaj. Ti se nisi spravljala na druge, ja. Ampak vseeno, ne, pač ti si bila na nek način ena izmed teh glavnih imen levice, da ne rečem na nek način tudi ikona in potem kar naenkrat te ni bilo več zraven. Zdaj, kam gre stranka po tvoje, stranka levica? Gre zdaj to v pravo smer, ker vidimo, se mi zdi, da ta razkorak, ne, med na eni strani volilnim telesom, pa med tem, kar stranka počne, se veča. V konec koncev tudi koordinator Luka Mesec ni uspel prepričati, ne, članov stranke, da bi ga ponovno izvolili za koordinatorja. Potem so najdeli neko salomonsko rešitev z ministrico Vrečko. Si ti zaskrbljena za prihodnost levice ali hladiš šampanjec, če te stranke ne bo več v državnem zboru po naslednjih volitvah? Prav nič nisem zaskrbljena, kaj ti kar seješ, to žanješ. Uh-huh. Levica je od samega začetka igrala na izločevanje in zdaj so prišli z izločevanjem tako daleč, da je stranka sprivatizirana na dve familiji in enostavno je mrtva stranka. Ampak v mrtvih vse dobro, veste. Yeah. Je pa njena prihodnost, ne da je negotova, ampak je popolnoma gotova, kaj ti v naslednjih, pri naslednjih volitvah levice ne bo več, kaj ti nima ne terena, ne članstva, masovno jo zapuščajo. In jaz sem bila tista, ki je dejansko na te stvari opozarjala v času tega, ko sem bila namestnica koordinatorja in enako, kot si rekel, vidnih članic, vendar je bilo zelo moteče to, da naj bi slišali resnico. Bili so prepričani, da imajo sami najbolj prav in da takšne, kot sem jaz. Očitalo se mi je pa vse, celo leta moja so jih motila. Aha. Saj vidite, najprej je šel Hanžek, potem je odšel Cigler Željko, potem Trček in jaz. Jaz sem se dosti dolgo držala, pa v nadaljevanju bom, mislim, da je prav naštela tudi vse razloge, ki so se nabrali, da sem odšla iz levice. To ni bila samo ena stvar, kaj ti. To je zelo velika in boleča odločitev zapustiti nekaj, kar si rodil, gradil, v kar si verjel. Tako da so se morali zelo potruditi, no, da so se me znebili, ampak jim je na koncu le uspelo. Ja, ampak ti pa moram eno stvar priznati, ne, da pa je šlo za gerontološki konflikt v stranki, kot praviš, pa nikakor ne bi ugano. Sej vendar govorimo o stranki levica, ki se zauzema, ne, za enakopravnost in enakost vseh in vsakogar. Ja, to je stranka, ki si je izmislila ministrstvo za solidarno prihodnost, ja, recimo, ki seveda skrbi za solidarno prihodnost za peščico. In zraven seveda takšno, kot sem jaz, par let pred penzijo dobesedno vržejo na cesto in poskrbijo, da nikjer ne dobi službe in pristane na zavodu. To je solidarna prihodnost po levičarsko, katere jaz res se iskreno bojim. Pa ne zase, kajti jaz sem survivor in znam preživeti, ampak za vse, ki bodo v podobni koži kot jaz. Ja, nekaj lepa slika, ampak treba je naslikati takšno, kakršno je. Predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor, Violeta, tako da ne nama uvid, gledalke, gledalci, se vrneva po oglasih, ko nadaljujeva s komentiranjem, zakaj se Violeta Tomić vrača v politiko. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami je še vedno naša posebna gostja, bivša političarka in poslanka stranke Levica, Violeta Tomić, pogovarjava pa se o tem, zakaj se vrača v politiko. Violeta, ker obljuba dela dolg, izvoli, povej, kaj so bili tisti razlogi, ki so te odpeljali iz politike, ker če želimo zvedeti, zakaj se vračaš, moramo najprej vedeti, zakaj si je odšla. Ja, hvala za to vprašanje. Vedno velja zakon vzroka in posledice. Ne? In ravno tako, kot so mi pred 5 leti umazali ime, bom rekla, v času evropske kampanje, prihajam točno tja, kjer so mi ga vzeli po svoje ime nazaj. Namreč, katastrofa mene v levici se je začela kmalu po združitvi leta 2017, ko smo rekli, ko je bil dogovor, da oni zadržijo predsedniško mesto z Luko Mescem, jaz ostanem namestnica koordinatorja in ima Trs še sekretarja. Zelo hitro so se znebili našega sekretarja
In potem sem bila logično na vrsti jaz. Sekretarja je zamenjal takrat precej neviden član Levice Simon Maljevac, ki veste je danes minister za solidarno prihodnost. No in kmalu po Hanžkovem odhodu, Hanžek je imel navado reči, da mestu ne zaupa čisto nič, če mu reče dober dan, bo odprl okno pa pogledal, če ni zunaj temna noč. Meni se je vse skupaj zdelo precej pretirano, kajti naivnost je bila moja mogoče ne edina napaka, ampak največja pa definitivno. Jaz sem verjela, da bomo v 8 letih sodelovanja in skupnega dela vendarle zgradili nekakšno zaupanje. Toda zelo hitro so me poslali v Svet Evrope, v Strasbourg, kot članico. Tam je bil predtem Hanžek kot bivši ombudsman in kot veste je Svet Evrope najvišja inštanca za človekove pravice. To naj bi bila zelo velika čast, vendar v Sloveniji nikakor. Parlameter je meril mojo odsotnost, Levica pa je seveda tako razlagala kot, lejte, saj jo nikoli ni. Ne glede na to, da sem delala za svojo stranko in za Slovenijo zelo pomembne stvari, dobila sem tudi zelo visoko funkcijo, bila sem glavna poročevalka, ker še nihče iz Slovenije ni imel tako visoke funkcije, ampak o tem noben medij ni poročal, ker naš PR je o tem molčal. Potem so vendarle v Evropi prepoznali moje delo in so me predlagali za špicenkandidata. To je predstavnik cele skupine strank Levice, ki prinese, to je kandidatura pravzaprav za predsednika Evropske komisije. To je tam, kjer trenutno sedi von der Leinova. Tudi tu sem naivno mislila, da bo Levica strašno ponosna na to mojo kandidaturo, kaj šele Slovenija, kajti nihče ni kandidiral na tako visoko funkcijo iz tako majhne države. Ampak nasprotno, zgodile so se same diskreditacije, tudi strani slovenskih medijev in seveda Levica me ni branila. Von der Leinova ni kandidirala za to funkcijo, njo so postavili. Predvidevam, da farmacevtski in vojaški lobiji, ta isti, ki so mene zmleli v prah. Dejstvo je, da se nisem dovolj spoštljivo obnašala do vseh teh gospodarjev, kajti odkrito sem nasprotovala vojni, ki se je pozneje zgodila v Ukrajini in zagovarjala diplomatsko rešitev, kar je bilo nezaslišano za tiste, pač, ki so me intervjuvali. Konec moje kariere pa se je zgodil, ko sem na vprašanje obvezno cepljenje da ali ne, rekla ne, brez podatka, proti čemu, v kateri fazi in s čim. Takrat se je že kar pripravljala tale COVID histerija in jaz se nisem odzvala na pravi način. Stranka je zaprla volilni štab, se me odrekla in so rekli, da pač s tako osebo ne bodo delali. Mesec je seveda dobil idejo, da bo z zadnjega mesta, tako kot je nekoč Pahor, bil izvoljen. Mimo grede pa je na svetu stranke, katerega predsednica sem bila jaz, v moji odsotnosti zagotovil glasovanje o tem, da če slučajno vendarle pridem v Evropski parlament, je moja mesečna članarina 3600 €, ker nihče v stranki ne bo imel večje plače kot on. Ker so to člani sveta zavrnili, je pod grožnjo odstopa ponovil glasovanje in tako so to izglasovali. No, volivci so hitro opazili. Pač. To pa niso medklici, če dovoliš. To niso ravno demokratične metode. To, kar nam Levica ima velike težave z notranjo demokracijo, to sem povedala. No, skratka, kljub temu sem ostala v Levici in ko je bila evalvacija, sem bila seveda kriva jaz. Moji nastopi, moja mimika, moja frizura, moj frfru, ki spominja preveč na najšibkejši člen, moja leta in tako naprej. Skratka, poštene evalvacije ni bilo, zakaj je volilni štab spokal. Malo zatem so bile volitve, pazi to, volitve, nove volitve za koordinatorja in namestnika koordinatorja. Proti meni se je takrat prijavil Miha Kordiš. Kdo ve, kdo ga je spodbudil k temu? In naenkrat je dobil veliko več glasov kot jaz. Zelo hitro sem ugotovila volilno prevaro in sem ugotovila, da so mi pozabili štet glasove delegatov. Aha. In ko sem ugotovila to, se je mesec prvič usedel z mano po 2 letih na kavi in rekel, da navadna večina tokrat ne bo,
v redu, ampak da se bodo volitve ponovile Aha. in da tokrat Se pravi, minudi. za nazaj je pravila spreminjal, če te prav razumem. Seveda, pustimo to, kaj piše v statutu, to ni pomembno. Ne? No, skratka, in je ponudil zaščito pred Kordiševimi podporniki, ki so me divje napadali preko medijev in vsega živega, v zameno za to, da odstopim kandidaturo Asti Vrečko. Aha. In v drugem krogu se Violeta Tomić ni smela prijaviti za namestnico koordinatora in tako smo dobili namestnico Asto Vrečko, ki je takrat seveda zmagala kot edina kandidatka, ki je pozdaje postala koordinatorica in ministrica. Zelo sposobna gospa. No, in jaz sem kljub temu še vedno ostala v stranki, čeprav sem se počutila grozno, prišel je ta COVID, pač se zaradi lastnih nekih zdravstvenih razlogov nisem cepila in nekje po mojem vedenju sem bila mogoče celo edina necepljena poslanka, ali pa se drugi ja, ampak, se niso... Oprosti, še en medklic, če dovoljiš. Takrat oni niso kot stranka omenjali tvojega statusa cepljene ali necepljene osebe, ampak so govorili o tem Ivermektinu, ne? Ta zelo glasna afera Ivermektin. Kaj najprej, je bilo zdaj res in kaj? Najprej so rekli, vsi smo cepljeni. Potem je prišlo na dan, da Violeta Tomić ni cepljena, pa so bili grozno jezni name. Bila sem morilka njihovih starostnikov, bolnikov, ki ogrožam njihova življenja. Celo preko Zuma nisem smela več sodelovati na sestankih, tako zelo sem jih ogrožala. In potem me je okužil trikrat cepljen poslanski kolega. A res? Dejstvo. In on je prebolel COVID precej hitro, jaz pa sem kar hudo zbolela. Moja saturacija je bila katastrofalna, grozila mi je hospitalizacija in takrat bi šele uživali. Vidite, kako necepljeni obremenjujejo zdravstveni sistem in tako naprej. In sem k sreči dobila neko zdravnico, ki ni verjela v to, da obstaja bolezen, ki se je nezdravi. In mimo grede, jaz zagovarjam znanost, da se razumemo. Ja. Ne zagovarjam pa, da obstaja bolezen, ki se je ne sme zdraviti. Kot vemo, so ljudi puščali tudi, da so umrli. Recimo zagrebškega novinarja, če ne morete do WC-ja, pa pišajte v lonce, pa to. Nezaslišano. Skratka, in sem dobila zdravnico, ki mi je poslala Sumamed in Ivermiktin. Zdravnico. In nisem se zdravila zdravili za konje, kajti klinični center je dobil v začetku epidemije veliko količino Ivermiktina, ki ga pozneje ljudem niso dali. Tako da vsi novinari, ki so ponavljali to očitno neumnost, so dejansko zagrešili po moji lastni oceni profesionalni totalen kiks, ki je nedopusten. Ok, jaz sem bila linčana, stranka se me je odrekla. Ampak, oprosti, ti verjameš, da ti je ta Ivermiktin pomagal, da si je ozdravela? Ne samo meni, pomagal je milijonom ljudi po svetu, v Indijo so celo rešili epidemije s tem in jaz, ko sem vzela četrti Ivermektin, sem stala s postelje brez kakršnih koli posledic. Se pravi, jaz sem govorila o svoji izkušnji, zakaj ljudem ne dajo nekaj, kar očitno pomaga. Ali pa vsaj probajo zdraviti z nečem, kar pomaga. Ne? Skratka, ti nisi zagovornica tega, da bi zdaj ljudem prepovedali cepljenje ali pa jih nehali cepiti, ampak da bi tisti, ki želijo pač se zdraviti na ta način, to omogočili, če te prav razumem. Definitivno, kdor misli, da mu cepljenje pomaga, naj se cepi. Odgovarjati bi pa morali tisti, ki so cepili ljudi z neprimernimi pripravki in kot se je zgodilo recimo tej deklici, ki je umrla takoj po cepljenju, to je nezaslišano. To ne moremo gledati kot statistično napako, kajti kaj, če se to zgodi tvojemu otroku ali pa tebi. To ne sme biti statistična napaka, češ, ja, kolateralna škoda, ampak mnogim je pomagalo, nikakor. Odgovarjati bi morali vsi, ki so kar počes cepili ljudi brez preudarka, s čim, kako in kdaj. In to je edina stvar, ki jo jaz zagovarjam. V primeru, da zboliš, pa seveda imaš pravico jemati, ne vem, pit čaje, ne vem, jaz sem tudi pila, ne vem, sladki pel in tinkturo in vse te stvari, za katere človek misli, da mu pomagajo. In meni so pomagali in jaz stojim za tem, da je ni bolezni na svetu, in to bodo večkrat povedali tudi rakavi bolniki, ki se bodo vsi zatekali, k zdravilom iz konoplje, ki sem tudi jaz, kot veš, se intenzivno ukvarjala v parlamentu z legalizacijo le tega.
da bi sivi trg s tem zaezili. Vsi bolniki, ki so bolni, imajo pravico do zdravljenja. Ja, to je pač drži, ja, no drži. In na koncu, seveda, ko sem izgubila tudi funkcijo v stranki, so prišle parlamentarne volitve. No in takrat mi je Luka Mesec sporočil, da sem pa že tako diskreditirana, da v mojem volilnem okraju, Ljubljana Center, v katerem živim 43 let, se pravi precej dlje, kot je go on na svetu, in kjer sem dvakrat zapored za Levico dosegla rekorden rezultat, da tam ne smem kandidirati, da pa mi daje na izbiro Celje, kjer je odstopil poslanec Željko Cigler, ali pa Maribor, kjer je odstopil poslanec Franc Trček. Lepo sem se mu zahvalila za to neskončno prijaznost in takrat sem videla, da vsekakor je res skrajni čas, da odidem. In sem se strinjaš z mojo oceno, da bi ti bila še danes izvoljena v Ljubljana Center, če bi kandidirala? Definitivno, ampak fantje so rekli, da v Ljubljani Center bi bila Levica izvoljena, tudi če tja postavijo fikus. In ja, potem se to bojo mogoče imeli kmalo priložnost, ne, na naslednjih volitvah. Imeli bodo kmalo priložnost, ja. No in potem se je koordinator žrtvoval in odigral fikus. V mojem volilnem okraju. Ja, da, mislim, podlo je, da je potem, ko je te preko, ne, sebe dal tja, ne, to dosti pove o človeku, ampak to je problem, recimo, članov, simpatizerjev, pa volivcev stranke Levica. Ampak predlagam zdaj, Violeta, da ne bova celo daje se pogovarjala o stranki Levica, naj se oni sami sabo ukvarjajo. Zakaj se ti vračaš v politiko, na kak način, kako in tako naprej? Vračam se v politiko zato, ker je ogromno ljudi, ki me v politiki pogrešajo. Ljudje me srečujejo vse povsod in govorijo, oh, vi ste pa znali tako lepo povedati, zdaj pogrešamo vas v parlamentu, ni takega, ki bi se boril za nas. Namreč jaz sem se borila za splošno dobre stvari, ne levo-desne, ampak za recimo bolezen ni levo-desna in karkoli. Skratka, in so me dolgo pregovarjali. Moram priznati, da ko sem šla ven, da sem bila dolgo časa zelo, zelo razočarana, razbolena, nesrečna in sem tudi kar zbolevala od hudega. Takrat sem naredila predstavo, avtobiografsko predstavo Obračun, ker sem imela dobesedno občutek, da umiram in sem hotela ljudem povedati, kdo sem oziroma kdo sem bila. K sreči sem skozi to predstavo doživela neke vrste očiščenje in sem se znova postavila na noge in tudi pri tem so mi ogromno pomagali ljudje, ki niso izgubili vero v to našo lepo Slovenijo in niso izgubili vere v pošteno politiko in sem zelo vesela, no, da sem obkrožena z ljudmi, za katere sem prepričana, da mi ne bodo metali polena pod noge. Hočeš reči, da si se na nek način ogledalo postavila tudi sami sebi? O ja, seveda. Jaz sem obračunavala v predstavi obračun sama s sabo v glavnem in se spraševala, zakaj se to meni dogaja, zakaj mnogo bolj nesposobni, zakaj ljudje, ki imajo precej manj kvalitet kot jaz, živijo dobro in nekako vedno plavajo na vrhu in zakaj jaz vedno znova sebe postavim v pozicijo, da začenjam od začetka. Ta odgovor nas gotovo vse zanima. Do kakšnega odgovora si prišla? Ja, prišla sem do odgovora, da enostavno sem tako presneto načelna in da to izvira že iz mojega otroštva, ki ni bilo lahko, vedno sem se borila in sem postala na nek način, bom rekla, neustrašna. Ne dajem veliko na to, da me bo nekdo grozil, da bom zdaj pristala na cesti, pač nisem prvič pristala na cesti. V gledališču sem bila zaposlena v javnem zavodu, v mestnem gledališču, skoraj 15 let in sem ravno tako odšla zaradi nepotizma, pa sem si predstavljala, da v politiki pa nepotizma ne bo. Oh, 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 oh. Predvsem sem doživela mrzu tuš tudi tukaj. Jaz stavim na to, da dobri ljudje, najboljši ljudje morajo biti na pozicijah, ki jih lahko pokrivajo, ne pa tisti, ki so slučajno v žlahti ali pa ljubice od nekoga ali pa žene. Tega ne sprejemam in verjamem, da vsaka ženska je lahko dovolj kvalitetna, da lahko brez zaledja nekega partnerja dobi pozicijo, kot si jo zasluži. V tem smislu sem feministka.
Veš, kaj se mi zdi zanimivo? Ne? Da, da Miha Kordiš, ki je bil v bistvu uporabljen kot orožje, ne? Sredstvo, da tebe odstrani iz politike, zdaj pravi dobesedno skoraj enako, kar praviš ti. Karma is a bitch. Uh-huh. And Violeta is a witch. tako je, ne? Kdor maha z mečem, je z mečem pokončan. Yeah. Jaz pa sem res nagrajena in se počutim zelo počaščeno, kaj ti gre mi vse bolje. Trenutno sem šla v službo, ki mi je nihče ne zavida in delam kot zunanja strokovna sodelavka pri Centru šolskih in obšolskih dejavnosti, ukvarjam se z romskimi otroci, aha, delam stvari, ki so zelo pomembne, zelo plemenite in jih delam rada. Tisti pač, ki mislijo, da so me uničili, so se zelo zmotili, kajti moj simbol je Feniks. Uh-huh. Bolj, ko zgorim, višje pridem. In veste, v življenju so vedno amplitude. Eni vedno plavajo tako nekje na sredini, jaz sem oseba, ki gre takole. Ne? In bolj, ko gre dol, yeah, zdaj je šlo precej dol. Moram reči, da me je ta epizoda z Levico zelo prizadela. Prizadela me je tudi eksistenčno, uh-huh, zdravstveno, moralno, skratka, na vseh področjih sem prišla do točke, ki se mi je zdelo, da je konec, da ne bom zmogla več. Ampak, ampak zdaj se vračaš, ne? Zdaj se vračaš. A se še kdo vrača s tabo? So to kakšna nova imena, kakšna imena, ki jih že poznamo? Gre to za tvoj solo projekt, ne? Neka mono igra, ne? Vrnitve v politiko ali kaj drugega? To ni moj solo projekt. Jaz sem samo rekla, da se spet lahko postavim na čelo, s tem riskiram, da bom največji pljuvalnik, da bodo udarci padali po meni. To absolutno, to ti lahko zagotovimo že z danes. Ne? To jaz vem, ampak tisti trenutek so kvalitetni ljudje in ti, ki si želijo prave politike, naredili vse ostalo. In zelo sem vesela, kajti imamo statut, program, člane in ko se bo videlo, kaj počnemo, sem prepričana, da bo tudi veliko, veliko razočaranih ljudi, ki so verjeli v te nove zgodbe, se nam pridružilo. Tako da me ni strah prihodnosti. A te je mogoče strah, ali pa ne vem, mogoče to tudi načrt, boš sama povedala, da odškrneš Levici ravno toliko glasov, da oni ne pridejo v parlament, vi pa tudi ne, kot nova stranka. Ma ne, mi ne bomo šli v bazen Levice, sploh uh-huh, ne. Mi ne bomo se opredeljevali levo-desno, bistveno je, da gremo na evropske volitve, kajti v Sloveniji večkrat rečejo, pa zakaj nima Slovenija nikogar, ki bi zastopal naše interese, ki bi bil glas interesov Slovenije, tam pač naši poslanci žal niso zelo izraziti in jih ni slišati. In zakaj ni noben tak, kot je un Hrvat, ki glasno pove lobijem, kaj jim gre in tako naprej. Zakaj? Zato, ker jih niste volili. Levica se je zelo potrudila, da pač to, kar sem jaz zastopala, ni prišlo v javnost in tokrat ne bo tako. Ne? Tokrat verjamem, da bo Slovenija v Bruselj vendarle poslala ljudi, ki bodo znali, kajti mislim, da je skrajni čas, da začnemo biti državotvorni in vendarle se boriti za interese državljanov in državljank. Ne glede na barvo in ne glede na politično orientacijo, kajti vsi smo skupaj na tej barki in tega se moramo zavedati. Potem pa seveda moja stranka gre tudi na državno-zborske volitve. Se pravi, štartate že na evropske volitve, časa sicer ni veliko do teh evropskih volitev, na čigavo podporo, poleg seveda volivk in volivcev, računaš, Violeta, zdaj, da bi dominantni mediji, ne vem, s fanfaram pozdravili tvojo vrnitev v politiko, ne kaže ravno pričakovati, ali se motim? Jaz sem nad dominantnimi mediji tako razočarana, kajti zelo so se potrudili pri moji diskreditaciji, da na njih dejansko niti ne računam. Imamo pa kar nekaj mladih entuzijastov in računam, tudi Facebook nas že blokira in dela temo in dela selekcijo, kaj smeš misliti in kaj ne. Verjetno bomo kampanjo v glavnem vodili preko TikToka, raznih teh platform, ki so na razpolago in tudi Facebooka. Kajti mi začenjamo spet od nule. Yeah. In prispevali smo na zadnje vsak 50 evrov, da smo lahko dobili štempiljko, da smo lahko najeli dvorano za kongres. In tako je treba delati. Stranke so si v času hude krize, v času naravnih nesreč, tako
nemoralno povečale svoj proračun, da bi jaz položila na dušo ljudem, da tisti, ki bodo imeli največje džambote, tisti so v bistvu se okoristili z našim denarjem. Se pravi, se že ve, kdaj bo ta ustanovni kongres stranke? Kongres smo že imeli in stranka je v fazi registracije. Razumem. Se pravi, to bo zdaj v kratkem bo pač ta nova stranka. A se potem, prej si rekla, to sigurno ne bo stranka Levica, ne? Ampak nam lahko že zaupaš, kako se bo imenovala ta nova stranka? Ne moram vam tega še zaupati, kajti ko bo registrirana in to bo zelo kmalu, se bo zgodila tiskovna konferenca, ampak zagotavljam vam, da je stranka nič od tega, kar ste do zdaj videli. Se bojiš, da bi kdo ukradil ime? To očitno da stavite na ime, če ga tako skrivate. Ja, stavimo na vse, kajti imeli smo veliko, kaj sem izgubila v teh 8 letih politike, sem izgubila naivnost. Bila sem zelo zaupljiva in zelo naivna, verjela sem, da so vsi ljudje dobri, tako kot sem sama, da vsi dobro mislijo, pa žal ni tako. Če ni tako, pa mogoče še bo Violeta Tomić srečno na ponovljeni, da tako rečem, politični poti. Za danes pa najlepša hvala za tvoje gostovanje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil tem, zakaj se Violeta Tomić vrača v politiko oziroma ustanavlja novo stranko. Že 991. faktor na TV3. Glejte, naša vdaja tudi ta konec tedna, mi pa se uživo spet vidimo prihodnji ponedeljek, ko bomo komentirali, kakšen mora biti nov pravosodni minister. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.